grob Blagonius. Tako, to je vaš grad, ki smo ga predčasno obnovili in mu postavili nove lesene tramove. Kaj rečete na to? Odlično, pobarvano. Pet. To je bila Belinka, ki skrbi za les in ga ščiti pred črvi in zajedavci. Pred grajskimi črvi, ki so bolj temni od kalcet. Zobne čarovnice, bogomile. Super! Gospod Blagonius. Prosim. Grof, mi je žal. Si hočete razgledati še preostali del novega, vašega gradu, ki smo ga po vašem dolgotrajnem iskanju nove vire na Bližnjem vzhodu dobili, ja. Popravili. Pridite, gremo. Super, super. Da, moram reči, gospod, res je super. Sremimo. Tudi te stopnice mislim, da so obnovili. Ušina! Pridite, Grof Blagonius. Ali vam dešijo cvetlice mogoče? Bezha. Dajte ga povohan že jaz. Branik! Grof Blagonius! Tudi razgled ste mi izboljšali. Zgradili smo vam železnico, ki je bila zgrajena leta 1908-6, pravzaprav. Od tukaj se vidi vse vaše podeželje. Kmeti, ki delajo z vas. Cirkva, ki je podrejena vam. Igrišče, ki lahko vi igrate nogometa. Da, in meblofabrika, ki proizvaja jogije. Videl sem, da oddajo skladišče. Za vas. Mogoče pa ga bi morali vzeti v najem. Vzel ga bom v najem. In dati v najem nekomu drugemu in potem bi služili še večje zlatnike. In še več bezge bi lahko imel na vrtu. Da. In cekine bi imeli polno blagajno. A bomo samo tukaj? Poglejmo. Tako, gospod Grof Blagonius. Sedaj sem vam razložil vse strateške, vse transportne in vse vojaške točke, kar jih je bilo mogoče v... Žal mi je, da moja straža ne deluje pravilno. Opozarjam ga, pa mene Boga. Zbudi se, vojščak! Žal mi je, gospod Grof Blagonius. V redu. Pridite. Se bodo že naučili. Tukaj se daj detakni krožek, kot vidim. O, dobrodate spoda. Kaj sta vidba tukaj? Mi tukaj debatiramo o najboljšem, o našem gradu. O ja. Najboljšem? O mojem gradu! Seveda, kako pa. Ja, gospod Blagonius, kot sem vam že povedal, je bil vaš grad na novo prerojen, ko ste vi bili na križarskih vojnah in iskali moč na novo viro, ki je žal niste. Ja. Naši boščaki, žal, ne vem. Smešni so, ja. Vendar branijo z vsem svojim pogumom in spoštovanjem. V vaše zadovoljstvo jim bomo nabavili nove drese. Nove drese? Hočem reči uniforme. Uniforme? Hvala, hvala. Kaj ti, denarja, gospod, prosim, je dovolj. Maknite se od gospoda Grofa Blagoniusa. In ti ne meri s tem to kurcam v ljudi. Veš, da je to nevarno, lahko se sproži. Žal mi je, gospod Stražnik, vendar obnašajte se malo spodobnejše. Gospod Grof Blagonius, želite nadaljevati pot mogoče naprej? Absolutno, z veseljem.
Preveč dober razgled imamo. Pride. Gremo pogledati naše vojščake, kako se klepajo. Kaj se tukaj dogaja? Nadenite si očala, sem nam poskočila iskra v oči. To so naši vojščaki. Poglejte, kako izurni so. Poglejte. Eden na eden. Tri v tri. Kar dobro. Presenečen sem. Ja! Ja! Ja, hvala, gospod. Grof, Dragonius. Vojščaki, peljam vas bom na sladoled. Sedaj sem vam razkazal ves grad, sedaj pa gre vama ječo, ker boste videli najhudobnejše razbojnike vseh časov. Ste pripravljeni na to, gospod Dragonius? Sem. Pridite, gospod Dragonius. Stražnik, izvolite. Ti boš šel z nami. Dobro. Ne bo, te se ne topije. Ne bojte se, nikar ne topirjev. Kaj ti izbrana vrsta ni nevarna vrsta. Kar pogumno, gospodje. Kar sem slišal, je to ogrožena vrsta. Ampak ne. To je zelo ogrožena vrsta, gospodje. Te ne topir $10,000. Dva? 15. Količinski popust. Mega. Nisem veril, da so netopiri še v tolarjih. Da. V tolarjih so že od leta 1537. Ne prekinjajte me, gospod. Izbrana vrsta netopirja. Kdo ti je tukaj, gospod? Ne prekinjajte Kdo me. Vam je tukaj, gospod stražnik? Vi, gospod. Potem? Če želite kaj povedati, povejte. Ne, oprostite. Pridite. Ne bi želel preveč v notranjost njihovega življenjskega okolja. Tukaj imamo zaprte zapornike. Ne, bojim se. Lovrenčič Farizio. Oh my god, dude. Julio Kunci. Švajnevi Srihten. On je najbolj divji. In tukaj. Kanibar. Ne upam si stopiti zdraven. Mislim, da je to kanibar. Lovrenčič Finzlicht, Spišteichlicht, Nürnberg, Sebrechlicht. Ampak ne. Der Totala will so gut. Lekdo je prinesel to. Huligani so bili. Meč, ki ga je zril Peter Klepec. To je zastava The Killerja. Odnesem jo, odnesem jo s seboj. Mogoče na... Kaj ti vredna je 5,000 dolarjev? Tole je zastava The Killerja. Ali vete, kaj to pomeni? Ne. Strah in trepet svetu. Strah in trepet svetu. Killer. The Killer je prišel na naš grad. The Killer.